Dober večer. V tokratni oddaji Pokličite župana, bolje rečeno županjo, se selimo čez Gorjance v občino Semič, kjer se že ves mesec vrstijo prireditve, različni dogodki v počastitev občinskega praznika. V studiju pozdravljam županjo Polono Kambič. Dober večer. Dober večer. Resnično v Semiču je praznično že ves mesec oktober in v nedeljo popovdne z slavnostno akademijo nekako zaključujete praznovanje občinskega praznika. Tako je. Že ves oktober se v občini Semič vrstijo številne prireditve, tako otvoritve kot tudi razni turnirji, ki jih prirejajo društva in razni drugi dogodki, s čimer želimo počastiti naš občinski praznik, ki pa nekako ga sklenemo ravno 28. oktobra, to je na sam dan praznika, ko se spominjamo ustanovitve prve belokranjske čete na smuku nad Semičem in ta dan smo si Semičani vzeli tudi za svoj občinski praznik, tako da bomo praznovali ravno v nedeljo, popovdne in mislim, da bo svečano in lepo, tako da upam, da se nam bodo tudi pridružili naši gledalci in občani seveda. Verjetno, tako kot ponavadi, boste še kakšno priznanje občinsko podelili ob občinskem prazniku? Seveda, praznik je vedno čas, ko se lahko tudi zahvalimo vsem tistim, ki so kakorkoli pomagali in prispevali k skupnosti s svojim prostovoljnim delom, brezplačno, brez pričakovanj in to je najmanj, kar lahko rečemo in lahko rečemo hvala in to bomo storili in podelili dve diplomi in pa dve plaketi. Plaketi bomo podelili gospodu Jožetu Cesarju, eno izmed teh, gospodu Jožetu Cesarju za življenjsko delo tako na področju kulture, kot delo v Gobarskem društvu in nasploh je zelo aktiven v vseh društvih. Drugo plaketo pa bo prejelo prostovoljno gasilsko društvo iz Kot Brezja, ki je tudi že vrsto let obstoja neko dogajanje, življenje, se vse dogaja okrog tega gasilskega društva, tudi lepo vzorno urejen dom in okolica. Tako da je naša komisija izmed devetih predlogov izbrala ravno ta dva za plaketo. Komisija pa je predlagala še meni kot županji, da podelim tudi diplomi in sicer gospe Jožici Kapele, to je naša literatka, pač piše pesmi, je dejavno in v tej skupini Iskrice v našem kulturnem umetniškem društvu. Napisala je že vrsto knjig, tudi letos smo eno pospremili na pot, nedavno, Prgišče sanj. In tudi za njo je komisija ugotovila, da si nedvomno zasluži priznanje. Drugo pa gre v roke gospodu Antonu Kondi, tudi to je gasilec iz gasilskega društva Kot Brezje, ki pa deluje že vrsto let, že veliko let je gasilec. Bil je dejaven že v gasilski zvezi Črnomelj, ko smo bili še skupaj, eden izmed prvih, pa tudi v svojem društvu sedaj je tudi predsednik. Veliko požrtvovalnosti, veliko prostovoljnega dela in prav gotovo bo to priznanje prišlo v prave roke. No, pa če se povrnemo nazaj še k tistim dogodkom ravno danes, ste še zadnjič v sklopu teh prireditev v občinskem prazniku prerezali trak, pa ne edini in kot so dejali ljudje ob današnji slovesnosti, ob otvoritvi parkirišč pri gasilskem domu, so rekli takole, sem si zapomnila, veliko je letos ropotalo v Semiču, veliko krat nas je motilo, ampak veliko je postorjenega. In res, že v sklopu občinskega praznika je bilo veliko otvoritev. Tako je, kar nekaj otvoritev je bilo in tako smo predali namenu številne pridobitve, ki smo jih tokom tega leta naredili in seveda sedaj z veseljem predali svojemu namenu. Resnično je bil sam center Semiča z neposredno okolico letošnje leto ves, se pravi, brneli so stroji, veliko investicij se je prepletalo, tako daljinsko ogrevanje se je gradilo, kanalizacija, vodovod, širokopasovno omrežje. Res nemogoče je bilo ravno v teh poletnih dneh, ko je bilo veliko prahu in ropota, ampak jaz pravim, vedno se splača, kajti vsaka investicija določene posledice pušča pač na okolju in pa tudi bivanje nekoliko poslabša, ampak potem, ko je vse za nami,
smo lahko zadovoljni in srečni in prav gotovo pozabimo tudi na te tegobe. Tako da jaz se zahvaljujem vsem našim občanom, da so imeli potrpljenje, kajti drugače ne bi šlo. Res pa je, da smo kar veliko otvoritev imeli. Začeli smo ravno z srednjo vasjo, z otvoritvijo asfaltiranih cest po naselju, ki smo jih zgradili s pomočjo sredstev za infrastrukturo v romskih naseljih, ker se pač to naselje nahaja tudi na tem seznamu, smo se prijavili na razpis, dobili in seveda izvedli investicijo. No, naslednja investicija je kotlovnica na lesno biomaso s tem razvodom, ki se je pričela graditi že v lanskem letu, ko smo še pred tem podelili koncesionarju za to izvedbo in letos se že grejemo, ta kurilna sezona je že v pričetku, se že tudi na občini grejemo iz te kotlovnice in zaenkrat je kar toplo, tako da upam, da tako tudi ostane. Samo še spodbuditi je treba lastnike gozdov, da se lotijo še zaslužka na račun te kotlovnice. Tako, tukaj jaz upam, da bodo videli svojo priložnost nekateri kmetje ali pa kdo drug, ampak želimo se, da bi bili to domači, ker bi na ta način lahko nek dodaten zaslužek tudi prinesli k hiši, kajti semič slovi potem, da je kar zaraščen in veliko te mase, se pravi vejevja, ostaja v naših gozdovih, ko sekamo in to bi se vse dalo lepo unovčiti, pospraviti, se pravi, imamo dvojno korist, pospravimo okolje, pa tudi uporabimo lahko koristno ta les in tako nismo odvisni od drugih, imamo svojo kurjavo in svojo surovino, tako da če kje zaškriple pri nafti, če nam kakšno pipico zaprejo, pač se bomo greli naprej in mislim, da je treba temu slediti, da smo samo zadostni, kar se tiče te energetske preskrbljenosti in prav gotovo je to dobra pot. Ja, in dodatni vir zaslužka za nekoga. Tudi, ja. Včeraj je bilo zelo slovesno v Semiču in veselo v otroškem vrtcu. Tako. Namerno smo predali naš prizidek vrtca. Veseli smo, da se je tega dogodka udeležil tudi naš predsednik, dr. Danilo Türk, ki je nam pomagal prerezati trak in nas tako počastil. Še bolj veseli pa smo, ker smo na ta način rešili prostorsko stisko, vsaj upamo za nekaj časa naprej, kajti sedaj je to že drugi prizidek v dobrih 10 letih, kar kaže, da število otrok pri nas narašča, da so tudi vključeni lepo v predšolsko izobraževanje in tako smo prišli do tega, da nam kapacitete niso zadoščale, zato smo se morali odločiti za ta prizidek, s katerim smo pa pridobili kar nekaj dodatnih površin, 2 lepi, veliki prostorni igralnici, v katerih so otroci že od 1. septembra, pa tudi za zaposlene večnamenski prostor, zbornica ali kaj podobnega, pisarni 2 in seveda tudi sanitarije in vse, kar zraven spada. Po stopnicah pa imamo tudi dvigalo, tako da lahko poskrbimo tudi za invalide, za gibalno motene, da jim omogočimo prehod v nadstropje. Tako da mislim, da je to kar velika pridobitev in zelo smo jo veseli. Ja, resnično sodoben vrtec in resnično sedaj vsi otroci lahko pridejo v vrtec, ne bo treba zavrniti nobene prošnje. Ampak vi že razmišljate o energetski sanaciji starega dela vrtca. Tako. Sedaj je ravno zunaj razpis za energetsko sanacijo stavb, ki so v lasti občine in seveda želimo priti na prvi rok, kaj ti sredstva ponavadi potem poidejo in mi si tega želimo, da bi resnično še ta stari del vrtca sanirali, pa tudi osnovno šolo, še tam, kjer to še do sedaj ni bilo. Namreč želimo zamenjati tako okna, zamenjati fasado, izolirati ostrešje in sedaj pospešeno pripravljamo to vlogo, ki jo želimo oddati ravno čez en teden. Tako da upamo, da bomo uspešni in je zelo vabljivo, kajti sofinanciranje je 100% razen davka. To se pravi, da se splača malo potruditi. Boste sporedno razmišljali tudi o izkoristku sončne svetlobe in namestitvi modulov na strehah? Zaenkrat ostrešji ne bomo menjavali, prav gotovo pa, ko bo ta menjava na vrsti, bomo prav gotovo
tudi na to mislili. Že kar nekaj teh pregledov smo naredili z različnimi ponudniki, tako da vemo, da imamo primerne strehe, ampak je pa potrebno ostrešje imeti tudi pač kvalitetno, kar nekaj let za naprej, saj 20, naj se ne bi zamenjavalo, ampak trenutno je še v redu, tako da ne bomo zdaj na vrat na nos tega menjavali, razen če bi bila kakšna sredstva, potem pa prav gotovo bi jih izkoristili, v doglednem času pa je to zanimiv vir energije, tako da mu bomo sledili. No pa, preden nadaljujeva, naj povabim vas, dragi gledalci, drage gledalke, da se nam pridružite z vašimi vprašanji. Županja vam je pripravljena prisluhniti, odgovoriti na vaša vprašanja. Naša, naj poudarim, brezplačna telefonska številka 080 34 56 pa vam je na voljo, da se nam pridružite s pomočjo telefona. Ja, če sva že ostali pri sončni elektrarnah, pri izkoristku te energije, nedavno je ravno v Semiču, mislim, da največja sončna elektrarna odprta na strehah Semiške Iskre. Tako ji še vedno rečemo, ne? Tako, tudi mi tako rečemo. In veseli smo, da je še tako vitalna in dejavna in da so naši občani še zaposleni. Pred nedavnim smo otvorili, bili zraven pri otvoritvi te strehe oziroma teh sončnih kolektorjev, ki naj bi dali kar en dodaten megavat energije, kar se mi zdi res ogromno in tudi po površini, ki jo imajo nameščeno, je tega res ogromno veliko. Tako da prav je, da se ta energija izkoristi, ker razen investicije potem ni takšnih velikih vložkov, se pa lahko veliko energije na ta način tudi pridobi in mislim, da je v Iskri to zelo dobro došlo, ker ti proizvodnja je potrebuje kar veliko. No. Semiška Iskra ali Iskra sistemi, kot se sedaj imenuje, posluje dobro. Kot smo ravno takrat slišali, imajo dela, imajo naročil, razmišljajo o širitvi. Pa tudi sicer nekako semiških podjetnikov, kot smo slišali na srečanju županjo ta teden, ta gospodarska kriza ni toliko prizadela, da bi odnehali, obupali. No, na srečo. Moram res biti vesela, da v Semiču ni bilo v tem zadnjem letu kakšnega pretresa glede odpuščanja ali kakšnih takih drastičnih preobratov. Naša podjetja zaenkrat kar dobro poslujejo z Iskro na čelu. Imajo dela, imajo tudi projekte, se prijavljajo na razpise, želijo graditi, investirati, se širiti, tako da smo v ta namen že v začetku leta pričeli s spremembo zazidalnega načrta PSC Vrtača, kot mu rečemo, da bi s tem omogočili razvoj in širitev in nove dejavnosti. Smo pa potem na občinskem svetu pristopili tudi k temu, da bi jim res nekako šli nasproti, da bi jim pomagali in, s tem, in zaradi tega smo se potem odpovedali tudi komunalnemu prispevku, kar je en res velik dodaten vir za občinski proračun. Ampak, če nič ne daš, potem težko kaj rata in upamo, da bo to nekoč se nam res povrnilo nazaj večkratno, da bomo na ta način pomagali podjetnikom, da zaženejo, da začnejo in da jih na tem začetku ne obremenjujemo preveč. No, energija električna pa je tudi nedvomno taka pomembna reč, ki smo jo tudi pripeljali v industrijsko cono v tem letu. Namreč z investicijo, ki jo je izvedlo Elektro Ljubljana, z izvedbo kablovoda od industrijske cone pa do Ručetne vasi, smo v našo industrijsko cono pridobili dodaten megavat električne energije. Moram reči, da smo skoraj dihali na škrge, že kar se tega tiče, skoraj več ni bilo možno izdati kakšnega soglasja gradbenemu dovoljenju zaradi pomankanja energije, no sedaj je to stanje nekoliko boljše. Obeta pa se nam ravno danes sem izvedela, da bo naslednje leto izvedena investicija, se pravi ta drugi del, ki bo povezal Ručetno vas z RTP Črnomelj, s čimer bomo mi potem pridobili res energije ogromno oziroma dovolj do leta 2030 in ta investicija je v planu,
investicije Elektro Ljubljana in naj bi bila dokončana do maja naslednje leto. Tako da to je bila danes res takšna darilo informacija. Za občinski praznik. Da sem, ravno to sem sporočila potem nazaj, ko sem to po mailu dobila, da bom to z veseljem prenesla svojim občanom, kaj ti zdi se mi, da smo dobili darilo za občinski praznik in mislim, da smo ga res. Res, to je pomembna zadeva v današnjem času, skoraj neverjetna, da ne moreš dati gradbenega dovoljenja novemu naložbeniku zaradi pomankanja električne energije, po domače povedano. Torej, to boste prebrodili. Drugi pomemben dejavnik za razvoj podjetništva je široko poslovno omrežje elektronskih komunikacij. Tukaj je že vzpostavljeno vse, imajo že vsi zainteresirani priključke. No, moram reči, da večina le-teh ima priključke že vzpostavljene, kar se tiče industrijske cone, se pravi gospodarstva, ta del je pokrit. Nekaj posameznikov zaradi takšnih ali drugačnih razlogov dostopa še nima tega omrežja vzpostavljenega in nameravamo tudi skupaj z nekaterimi investicijami, ki jih bomo še letos zgradili, se pravi z obnovo vodovodnega sistema v delu železniške postaje bomo tudi nekaj hiš oziroma gospodinstev, ki tam nimajo, bomo sočasno potem lahko izvedli, kaj ti tereni so ponekod res težki in je potem težko, ampak v večini primerov so vsi, ki so bili zainteresirani, dobili to omrežje in mislim, da tudi že lepo deluje in mislim, da smo nekako pravi čas vstopili na ta vlak in dobro, da smo, kajti sedaj sredstev za to več ni. Brez tega pa si nažalost ne moremo predstavljati več ničesar. Še v šolo več ne moreš hoditi, ne da bi bil povezan preko interneta na neke zadeve, tako da brez tega ne gre. To dobro občutijo v drugih dveh belokranjskih občinah. Ja, nažalost res občutijo in ne kaže, da bi se kaj premaknilo v te smeri, da bi bila kakšna sredstva v ta namen. Zato smo tudi ministra Černača, ki smo ga imeli v tem tednu ravno v Semiču, smo vse tri občine poprosile oziroma ostali dve občini, da najdejo kakšen vir tudi za to infrastrukturo v Črnomlju in v Metliki, pa tudi v ostalih občinah Pokopja, ki so se ravno tako prijavljali na razpis, pa niso bile uspešne. No, če ste že omenili ministra Črnača, verjetno ste se z njim pogovarjali tudi o tretji razvojni osi, o tem kraku, ki vodi v Belo krajino. Je kaj spodbudnega povedal? Ja, moram reči, da kar spodbudnega. Upam, da se mu bodo te besede resnično pozlatile, kot včasih pravimo. Najprej, kar se tiče same uredbe o državnem prostorskem načrtu, le-ta je že v vladni proceduri in samo čas, mogoče v roku enega meseca ali pa še prej bo ta uredba sprejeta, tako da ta del umestitve tretje razvojne osi tega dela od avtoceste pa do odcepa za Maline naj bi bil potrjen na vladi. Kar se tiče umeščanja v prostor naprej, potem traso proti Metliki do mejnega prehoda in pa do Črnomlja jug, pričakujemo, da bo ta javna razgrnitev nekje v začetku poletja naslednje leto. No, ko smo ga pa spraševali, kako je pa z izvedbo, ali ima kakšen vir oziroma načrt, no, je pa ima nek vir in sicer, da bi z razpisom, s podelitvijo koncesije pridobili upravljavca tega avtocestnega omrežja in na ta način iz teh koncesnin pridobili tudi potrebna sredstva za izgradnjo. Tako da minister vidi mogoče nek realen začetek, ko bi lahko pričeli leto 2014 in to je dokaj blizu in če je to videnje res pravo, potem mu bomo čestitali. No, to je pa tisto, kar je zelo pomembno za privabiti naložbenike v Belo krajino. Kljub vsem ukrepom Pokolpja, od katerega ste v Beli krajini, vsa vodstva vseh treh občin, pa tudi na Kočevskem veliko pričakovali, nekako še ni veliko dobljenega, ampak tudi tretja razvojna os je sestavni del tega programa. Tako, program Pokolpje
Sedaj je v teku drugi javni razpis iz tega programa. Naši podjetniki so se seveda prijavili ravno tako kot na prvega in bili dokaj uspešni, ampak pogoji niso ravno najboljši. In kratki roki in pogoji za koriščenje sredstev. Tako da mislim, da bi država le morala nekako olajšati to črpanje, da bi resnično lahko pomagala, kajti projektov ugotavljamo je veliko. Naši podjetniki imajo veliko idej in veliko pripravljenih investicij, tako da sredstev je pa manj. No? Tako da mislim, da smo kljub vsemu le vsemi, če lahko zadovoljni, da so pokoristili ta sredstva v kolikor tolikor zadovoljivi meri. Nekaj podjetij je tudi odstopilo in se pripravlja na naslednji razpis, ki ga obetajo nekako za ta jesenski del. No, glede na to, da je že oktobra konec, upamo, da še letos bo. No, sama tretja os pa je tudi eden izmed ukrepov, ravno tako tudi elektrifikacija. Tako da imamo v programu, ampak potrebujemo pa sredstva. Tega pa v programu ne piše, ki jih bomo dobili. Kaj pa tako imenovana druga faza belokranjskega vodovoda? Potekajo dela po načrtih, to vedno vprašam vsake oddaji, pa verjetno še nekajkrat bom do konca. Ja, verjetno bote še eno leto spraševali, kajti sama investicija naj bi se zaključila nekje sredi leta 2013, ko se bo začelo tudi poskusno obratovanje za kanalizacije in čistilne naprave in potem leta 2014 mora biti vse urejeno z uporabnimi dovoljenji. No, kar se tiče samega terminskega plana oziroma dinamike izvedbe, nekako sledimo terminskemu načrtu, imamo mogoče morebiti malo težav s pridobitvami gradbenih dovoljenj, kajti teh dovoljenj je res ogromno, upravna enota je dobesedno zasuta z našimi vlogami, tako za gradbeno, uporabna in veliko se gradi. No. Iz tega lahko vidimo, da se v Beli krajini kar veliko gradi. Sicer pa v sami občini Semič moram reči, da je teh zamud malo manj, tako da kar sledimo in so se tudi izvedbe med letom dogajale, naredili smo tisto, kar smo planirali, mogoče čistilna naprava sama, razširitev oziroma rekonstrukcija bi se že morala pričeti, pa smo gradbeno dovoljenje dobili komaj pred enim tednom, tako da vse je odvisno, kakšna bo zima, verjetno bodo kakšna pripravljalna dela že stekla, ampak taka prava gradnja pa verjetno nekje v spomladanskem delu. Morali ste sprejeti tudi rebalans občinskega proračuna, kajti vse se je malo premaknilo, prihodki in odhodki. Spomnim pa se, da ste bili razočarani, ker niste uspeli na enem izmed razpisov, na katerega ste se prijavili, od katerega ste veliko pričakovali, še k tej zunanji podobi Semiča, na kateri veliko delate. Res je. Prijavili smo se na razpis Evropskega sklada za razvoj podeželja iz ukrepa 3.2.2, s katerim smo želeli obnoviti oziroma urediti trga pred občino, se pravi tista del pred občinsko stavbo in pa pred cerkvijo, sočasno tudi cesto vse do doma paraplegikov, vendar smo prejeli negativno odločbo, za eno točko smo bili prekratki, vendar ko smo mi prebrali kriterije in pogoje in merila, smo menili, da so nam jih 5 neupravičeno ne dodelili, zato smo tudi podali pritožbo. Sedaj pa je stanje takšno, da so to pritožbo odstopili ministrstvu za kmetijstvo, ki pa bo to pritožbo reševala v najboljšem primeru 9 mesecev. To smo ta teden spoznali oziroma izvedeli in se nam to zdi nezaslišano. Zato, ko bomo gospoda ministra Bogoviča imeli v nedeljo med sabo, ga bomo prav gotovo povprašali, zakaj se te pritožbe tako pozno rešujejo, kajti potem sam izid nima nobenega smisla več, če boš čez 9 mesecev zvedel, da si dobil ali pa nisi dobil. Moralno zadoščenje. Ja, mogoče ravno to, ampak od tega se ne da nič narediti. Mi rabimo denar. Res je, ja, čas hitro teče, naš telefon sicer molči, kar pomeni, da gledalci poslušajo, sicer so se v tem mesecu zelo veliko družili z vami, ampak ob koncu moramo dodati še nekaj besed. Jutri se v sklopu občinskega praznika, že 6. leto zapored, če se ne motim, pričenja sklop prireditev 3-dnevnih praznovanja jeseni. Malo vam bo zagodlo vreme, kaj? Ja, izgleda, da nam bo res v soboto in nedeljo kar zagodlo, kajti
Verjetno bomo morali nekatere stvari odpovedati, vendar začnemo jutri. Upamo, da nam jutri še posluži, ko bomo otvorili to šesto praznovanje jeseni in pa tudi razstave, ki se bodo dogajale v sklopu tega praznika. No, jutrišnji dan bomo potem zaključili s koncertom Klape. Na to pa nadaljevali seveda v soboto in če bo lepo vreme, potem bo Martinov pohod prav gotovo se tudi odvil. Zdaj, koliko bo obiskovalcev, bo težko reči, odvisno res, kakšno bo vreme. Mogoče pa bo vreme malo premaknilo te svoje oblačne oblake, deževne oblake in bo mogoče malo lepše, ampak prav gotovo pa priprave jedi iz rac in gosi pa ne bomo imeli pred kulturnim centrom, kajti to pa je že težje izpeljati, tako da se bo potem program odvijal v samem centru, se pravi ta tržnica, ki naj bi bila zunaj, se bo preselila v prostore avle, tudi malo kulturnega programa oziroma povezovanja, tako da bo prijetno, vmes se bodo vrstile tudi prireditve za otroke, razno razne delavnice in pa podobno, tako da se bo ljudi veliko lahko vseeno obračalo. Kaj ćemo, od vremena smo odvisni v tem primeru, tako da bomo pač pa drugo leto, no. No, to praznovanje jeseni je pa že nekako napoved martinovanja. V Semiču boste v prihodnjih dneh že zbirali vzorce vin za prvo ocenjevanje, ki je vedno v Semiču prvo ocenjevanje mladih vin v Beli krajini. Tako, mislim, da že jutri zbirajo vzorce mladih vin in jih potem v soboto tudi ocenjujejo naši degustatori. In potem se naslednjo soboto, 3. novembra, bodo ti rezultati javno objavili, se pravi, bodo se tudi podelila priznanja in potem bo sledilo martinovanje s prireditvijo. Tudi upamo, da nam bo poslužilo vreme, saj tako v nekem doglednem času izgleda, da bo vreme malo lepše. Tako smo nekako zaokrožili po semiški občini, še veliko bi bilo zapovedati, ker ti zelo aktivni ste bili v tem obdobju od lanskega praznika občine do letos, ampak časa nam je zmanjkalo, zato končajva s čim drugim kot s čestitko o prazniku vašim občankam in občanom. Tako je. Jaz vsem občankam in občanom občine Semič želim res lepo praznovanje in jim iskreno čestitam za občinski praznik in upam, da smo pripravili lepa darila, se pravi vse te pridobitve, ki smo jih dali v uporabo, da so lepo darilo našim občanom in se zahvaljujem res za vso strpnost in pomoč, ki ste nam jo ponudili tekom leta. Hvala lepa, gospa Polona Kambič, županja občine Semič in čestitke vam in vašim občankam in občanom ob občinskem prazniku. Hvala lepa. Vam, drage gledalke, dragi gledalci, pa hvala za pozornost in lep preostanek večera.